črnoplodna aronija. Zori v slonjako rast baznik. Sedaj se barva, je izredno rodna, grm je neobčutljiv na zmrzal, na bolezni, odporna, vsestransko uporabna. Plodovi so uporabni za sokove, za sušit, kot suho sadje, lahko se delajo sokovi, potem se lahko zamrzne, lahko se posuši in je potem za zimske dni. Je izredno polna, rodna, celi šopi plodov, tako da je vsako leto odporna, je tudi na zimo, na zmrzal, je pa tudi lepa, kot cveti in v jeseni menja barvo listja. To je izredno grm, izreden z zdravimi plodovi, zdravilnimi. Uporablja se tudi v zdravilstvo proti rakastim obolenjem. Ima ogromno vitaminov, mineralov, ki so pomembni za organizem. In tako da je pri nas, imamo že posajeno 20 let. In sedaj se tudi so že praktično nasadi te aronije, tako da se tudi ukvarjajo z predelavo sokov. Tako da je aronija vsestransko uporabna. Zori v avgustu, plodovi so črni, v šopih se ne kvari, dolgo stoji na grmu, tako da je primerna tudi za ubiranje več časa lahko je na grmu, tako da jo postopoma ubiramo. Tako izgledajo ta naš grm, poln plodov v avgustu in bomo ubirali te zdravilne plodove na naših grmih aronije v rast baznik v Krški vasi pri Brežicah. Smo bili eni prvih, ki smo aronijo posadili in ker smo vedeli, da so tudi zdravilni, jih tudi z pridom uporabljamo in svetujemo našim strankam, da si posadijo kakšen grm tele črnoplodne aronije, da imajo potem za svojo uporabo kot jagodičasto sadje, zraven je pa še tudi zdravilna črnoplodna aronija v rast baznik v avgustu.